Доброе утро, добрый день. Danas je četvrtak i ja začinjam nov vlog. Nič nisam snimala. Njemu je vroče, ker na soncu leži na debeli blazini in zamo je vroče in diha in ne vem kaj čaka, da bom jaz njega dol vletla iz blazine. Pač se lahko sam gre. V glavnem začinjam tukaj nov vlog. Upam, da vam bom kaj pametnega pokazala tokrat. Lase si moram to prati, ker imam že fejst masne. Zajtrk si moram zanarediti, danes delam od doma. Ta teden sem bila v Evroparku samo v ponedeljek, pa v soboto zjutraj delam. Je še odbor z blazine. Tako da povedam, da si grem zajtrk narediti. Se ne vem, če vam ne to kažem. Vam bom pokazala, čeprav isto, kot ponavadi. Cote perem. Veselo, že na vse zgodaj. Se pa zgodila tudi ena stvar, ki jo pa povem nadaljevanju videa. Malo bo spremembe, ampak tu med videj bom razložila malo kasneje. Ni slaba sprememba, pač je pa sprememba, tako da razložim tekom dneva. Evo, kavo imam kuhano, jajca si pečem, kruh. In to je to, pa lečo imam spet v srano. Evo kavo. Mislim, da smo prepolno naliti, ker dodam malo manjšo. Zajtrk, zdaj pa si moram še iti po mleko. Ki ga ni. Kupila sem v Hoferu zadnjič to. In zdaj bom to probala, da vem, kako je to, ker me res zanima. Ok, bomo probali za to, ker ponavadi mi nobeno mleko razen Alpro ni všeč. To je, mislim, da evro pa pol cenejše od onega. Ok, dejansko nima nekega okusa, kar je dobro. 15 kalorij ima deci. Mislim, da je to tudi nekaj isto. Oni Alpro je ful predragi rata, res je predragi rata. 3,80 € za liter mleka, ali karkoli je to, no. Too much. Tako da si dam danes to zraven, pa mislim, da bo kar okej. Ker ja, noro. Kako si se zmantral zdaj? Ha? Čuješ? To bo ne bo šlo ven, ker zunaj piha, ne? Ha? Čuješ? Ej! Aj, vrečka ti nad glavo visi. Čuješ? Ajk. Pridi, no. Pridi sem. Pridi. Ajk. Čuješ? Pridi. Ajde pa, pridi. Slušne sposobnosti francoskega buldoga. Ajk. Pridi. Ne?
Зачем бы помела кекс, папе такой пришел. А? Окей. Поскус кексы. Закай си пазай пришел? Заради тега? Си бучман. Треба с тузано руку не мрем отпред, веш? Окей. Мене неспособности отпирания за едно руку ствари. Ево. Чеки. Сад цела га дам. Седи лепо. Седи. Дай таца. Дай друга таца. Дай петка. Петка дай. Дай петка. Петка дай. Петка дай. На. Ajde, daš petko? Daj petko. To pa gre, ne? Učman. Daj taca, daj taca. Daj taca. Daj taca. Dobar dan. Dobar dan. Dobro jutro, danes je ponedeljek in ja sem neka slaba, da ne cvete z snemanjem vlogov, ampak bom, evo, bom, sem nazaj, tako da se potrudim. Aj, ki je šel nazaj spat, jaz se naslanjam na štedilnik, delam si zajtrk, srček mi je uspelo narediti, ne se moram zato zmešati. Kavo sem si skuhala in ja, ura je 10:08, za delat imam, popoldan grem delat. Vmes pa probam danes nekaj posnet, tako da vam bom lahko vlog naložila. Bi pa šla naraj spat. Imam pa novo taktiko vmešanih jajc. Da malo pustim, da se zapečejo in ne zmešam, tako da ostanejo malo večji koščki. Joj, se naslanjam na štedilnik. Pa piska. V glavnem, ja, to sem vam hodila pokazati. Evo moj zajtrk. Kruše moram dodati. Kava. Pa to mleko sem kupila za nič hoferjo in je ful podobno po sestavi kot Alpro, samo mislim, da celi evro cenejše, ampak pa tudi nesladkano je, ampak ga zdaj na zadnje več niso imeli, so imeli samo sladkanega, tako da ne vem, v glavnem, ja, to je to. Zakaj pijem mandljevo mleko v kavi? Zaradi tega, ker se mi je zdelo en čas, da mi ne paše navadno mleko. Potem sem se ga pa tako navadila, da zdaj z navadnim mlekom sploh ne morem reči pit kave. Tako da, to je preprost razlog. Pa tudi zato, ker ima deci 15 kalorij. Mislim, da Alpro celo 13 in pač ja, prihranim pri kalorijah. Ker navadno mleko, če piješ 3,2, ki je edino, pač ja, ima mislim, da 62, tako da. Malenkosti, malenkosti, pač kar nekaj. Ampak glavnem, ful sem se ga navadila, zato pač pijem to, čeprav je enkrat dražje. Trikrat dražje. Zakaj to govorim? Zato, da ne bodo bog do vtisa, da sem vegan ali pa vegetarijanec ali kaj, jaz vem kaj nisem. Ja, sem vse jed. Tako da, si ne predstavljam, da bi bila vegetarijanec, ne vegan, niti pasalo mi po mojem to ne bi. Tako da, ja, on tudi ni. Spoštujem pa vse, pač, da se vsak sam odloči. Pa vsak sam vidi, kaj mi paše, zem ga tako dala, ter stran. Pa vsak sam vidi, kaj mu pač paše, jaz ne silim nobenega, da je meso, niti nimam rada, da mene kdo sili, da ne je meso. Ali pa nekaj pač neživalske prehrane. V glavnem, zdaj grem pa res delat in vam ob delu še povem nekaj stvari, ko sem nizaj nič obljubila. Sem upala, da bo vse mozdol izginil ta čas, ko mi jaz to snemala, ampak ne, Nina si še ga je 6-krat počuhala, tak da imam lukno v glavi. Preč pametno. V glavnem, obljubila sem, da povem, kakaj je sprememba, ker vam moram povedati vsem tistim, ki pač gledate moje videe redno, ker boste zdaj to tudi pazili. In sicer,
Presegla sem 4000 ur gledanosti, kar je ful. Začela sem pred pol leta s ciljem, da pridem na teh 4000 ur pri 500 urah, tako da ful vam hvala, da me gledate, da ste del teh mojih ur. In ko presežeš 4000 ur, ti YouTube vklopi monetizacijo, kar pomeni, da ti vklopi reklame. In pač te se bodo zdaj pač pojavljale med mojim videom, pred, po mojim videom. In jaz vam bom res ful hvaležna, če jih boste malo spustili, da pač jih ne ugasnete takoj, ali pa da celo nehate gledati zaradi tega. Jaz od YouTube-a nimam nič, čist popolnoma nič. To, kar jaz zasnemam, je pač moj čas, moja dobra volja. Fajn mi je, ne bom rekla, da mi ni fajn, ampak vseeno ti je fajn, da dobiš mogoče vsaj nekaj od tega. To je zdaj res ful malo in obljubim, da vam bom povedala, ko bom karkoli dobila. Zaenkrat imam še od mojih pra starih video, ko sem jih nalagala 5 let nazaj, preostanek denarja, mislim, da nekih 69 evrov, ko dobiš 70 evrov, ti YouTube omogoči izplačilo in najbrž se bo zdaj pač ta 1 evro napolno, pa bom povedala potem, kako hitro se bo to karkoli dogajalo. To govorimo o centih na videu. Glavnem, tu govorimo o centih na en video, tako da to res ni neko bogatstvo. Jaz sem preračunavala, da mogoče bom na, ne vem, na ene 4 mesece dobila 70 evrov ven. Pa bomo videli, to je moje predvidevanje. Bom vas definitivno obveščala o tem, pa da vidimo, kaj pač je od tega in kaj ni. Spremljala sem tudi ostale malo youtuberje, ki so o tem govorili, povedali pa, ja, bomo videli, sicer moja kar više ogleda kot jaz, tako da ne vem, če je ravno relevantno to, ampak ok. V glavnem, jaz bom se potrudila, da bom zdaj še kakaj ekstra video naložila, pa da vidimo, kako bo to izgledalo. Tako da hočem biti odkrita, iskrena in vam povedati, zakaj se te reklame prikazuje zdaj, kak je namen. Jaz jih ne morem kaj dosti manevrirati, sem pa zdaj pustila tako, jaz sem pustila v glavnem tako, kot mi je dalo, na začetku nič nisem spreminjala, tako, kot oni pač naredijo nek kostum, pač, ko se vsakemu naredi, brez da ti lahko spreminjaš, ampak jaz sem pustila tako te, da vidim, kako bo to laufalo, upam, da vas ne bo pretirano motlo, ja, to je pač edino, kar lahko imam od YouTube-a, jaz nimam nobenih sodelovanj v sklopu tega, kar vam govorim, ki bi bila plačljiva, tako da razen Zidun Mineral res sodelujem, ampak to bolj preko Instagrama, pa vam to še včasih dam kodo. To je edino, ampak delam na večjih plasteh s tem, ne samo, da bi pač zaradi tega, da pač vam nekaj pokažem in reklamiram nekaj prazno, pač to nisem jaz. Ja. V glavnem, to sem se čutila dolžno, da vam pojasnim in sem vam pojasnila, zdaj pa ja, grem jaz malo ven se sprehodit. Tako, zdaj moram iti nekaj za jest pripraviti. Si za zdaj, pa si za sabo, pa ja. Ne bom nič posebnega kuhala, tako da vam tako tak brez veze kažem. V enem videu nazaj sem že govorila, da sem takega čudnega počutja. In nažalost se mi zdi, da se to malo spreminja, pa malo ne. In danes sem v bistvu ugotovila, v čem je problem. Imam deske zarezati in grem hoditi sem in tja. V čem je problem? Problem je v tem, da me skozi nekaj strah. In med tem, ko prejšnji teden nisem točno vedela, če se me je strah, zdaj se mi zdi, da potem, kar pač kje doživim, vem, če se me je.
In to je hladnih ljudi. Na kaki način mislim hladnih ljudi, takih ljudi, ki grejo čez trupla, ki jim ni važno, kako se nekdo počuti ob njih, ampak samo, da oni dosežejo svoj cilj in je to to. Ko te rabijo, te izrabijo, ko ne, pač, ko da te ni. Glede me, tega me je strah, predvsem pri mojem delu me je tega ful strah. In si res želim, da najdem čim več takega dela, da sem v krogu ljudi, ki so normalni in ki niso hladni, tako bom rekla. Pač, nič narobe s tem, če nekdo je, ampak se mi zdi, da se s takimi ljudmi res ne znam pokonektati. Pač po eni strani sem kriva tudi jaz, ker bi mogoče mogla to spremeniti pri sebi in ne biti toliko empatična in toliko, ne vem, na neki točki tudi občutljiva, ampak po drugi strani pa tega ne moreš spremeniti. In meni kjerkoli bom delala, kjerkoli sem delala, mi bo vedno na prvem mestu odnos. Odnos, ki ga imam jaz, to je prvo, ker pač itak moraš prvo sebe pogledati, da lahko normalen odnos dobiš nazaj. Pa odnos, ki ga ima drugi do mene. Jaz sem ful bolj motivirana, če se z nekom res vredo razumem, mislim vredo razumem. Če odnosi štimajo, me se zdi, da je to tisto, kaj je najbolj pomembno. Ajde, če delaš v nekem ful velikem podjetju, to zdaj ne govorimo o direktorjih, ker pač si številka, hočeš ali nočeš. Ker on pač ne more imeti zdaj lepega odnosa z vsemi 50 zaposlenimi, ki jih ima. Ampak nasploh v timu, kjer delaš. Se mi zdi, da je to res ful pomembno in brez odnosa in brez tega, da se vsi dobro počutijo, mislim, da ni, da težko delaš, no. Težko delaš, res težko. Tudi neke motivacije ni in pol vse pade dol. In zadnjič sem na Instagramu dobila vprašanje, bilo je, ne vem, če je bilo sarkastično, ali kdo ga je postavil se tak vseeno, se mi je pa zdelo zanimivo vprašanje. In sicer, če se mi zdi, da sem jaz kriva, ko imam kake težave z ljudmi na nekih ravneh. Pa se mi zdi, da bi to bilo težko reči, da je kdo kriv. Tudi tista oseba, ki je malo bolj problematična, ni kriva. Pač človek tak je, tako kot sem jaz, tak je pač nekdo drugi in nismo si vsi enaki, hvala Bogu. Ne moramo si biti vsi enaki. In bolj razmišljam, manj sem pač jezna na ljudi, bolj sem jezna na sama sebe, zaradi tega, ker bi mogla jaz pač potegniti črto, se omakniti stran, tam, kjer vidim, da mi ne paše. Vse posod se pač ne moreš, ne? To je pač edino problem. Drugače pa je, ne klapam skupaj z ljudmi, ki so hladni, ki nima nobenega odnosa, ki samo čakajo. Pač enostavno ne klapam s takimi ljudmi skupaj, niti se ne trudim zaradi tega, ker se pol jaz slabo počutim, pa ne vem, zakaj bi takim ljudem pač dajala prostor v svojem življenju, razen kaj pač je treba. Zato pa pravim, da me je strah zaradi tega, ker sem pač taka oseba kot sem, nisem hladna in to mislim, da je največji problem, da sem preveč dovzetna za vse. In da se mi zdi včasih, da živim v neki pravljici, ker so vsi dobri pošteni in fini in fajni in nobeno, če nobenemo nič slabega. Pa žal ni tak. Tako da tega se še bom mogla naučiti. Bomo videli, kaj prinese prihodnost. Zdaj pa jaz skuhati do konca, smuti si grem narediti, pol pa bom se itak mogla počasi odpraviti rad. Ok, z mamo gremo danes v Avstrijo, jaz sem se 100-krat preoblekla, ker ne vem, kdaj mi bo vroče, kdaj mi ne vroče, tako da imam še to sabo, imam sicer navadno belo majico spodaj, ampak good. To mi je še samo zgledam tak korevček v tem. Še hlače ima, ampak ni. Še v rumeni barve, da se ne vidi. Do rumena. Tako ne vem, da si to obleče. I'm sorry, samo
Ой-ой. Ну, отрочки из твари, не сомнись, отрочка. Микки Мания. Co robi do kołczek? Opluszno. Nesmím moc vlásku, bo vado stiadlo. Červuji ještě moje otroško. Primark. Flaš tih Stanley zloglasnih, koliko će taj? Cenu. I cena za stojenja. No to je cena 10 euro. Flaš koliko ih hoćete? Ampak to je en kos 2 evra. Spet sem pri parfumih v Mulleru, pa upam, da ne bo spet muzika me zafrkavala, to ti ful dišijo, vam pokažem malo. Imate Coca-Cola? New Yorker si šla, tu noc bila par let po mojem. Pa mislim, da bom tu noc zdržala glih 2 minuti. Oh my god, ko jaz vidim takih kupec od mene krmina. Prisježam, da me mine. O, dio si. Dve minuti sem zdržala, niti 5 minut, ne. Prevelika količina cot je to, zdaj pa grem. Te je X-Max. Mama pa je bila tudi nekaj stvari nesla, tako da. Ja. O, teniski. To bi imela. Niso pravi, ker bi imela Jordan model.
ampak bi se ga mogla spraviti proba, da vem, če mi to sploh paše. Igrače. Še ena trgovina za mene. In zaprav v to do trgovino. Maj da vidim. Če je kaj pametnega. Brzina za telo voditi. Voze. Bili so čavlji. To bi si kupila sem zaradi tega, ker je francuski bulldogger. Zdaj ne vem, kaj se s tem začnem. Še moja najljubša znamka čavla. Naj. Prime pa imajo zdaj že res vse posod. Pač v Bipi imajo Prime. Ne razumem. 5 evrov, pol litra. Ne se hecat. Tukaj me ful muči, ampak mi ne paše. Preširok mi je. Z mamo se po telefonu kličemo, kje je katera. Ker sem ja šla v Bipo. V Bipo sem šla in ni tam nič pametnega. Zdaj grem pa, mislim, da sem že nazaj v Primarko. Mama pa ne vem, kje. Nisem je. To no, res nič pametnega, no, vidim. Preveč sod. Mi se zdi, da kar težko diham tu not. Dobro jutro. Danes je pa sreda. Moj bog. Ne vem več, kateri dan je. Danes pa delam spet, tak da sem že zrihtana čez 10 minut. Moram iti od doma. Mislim, da imam zdaj pa že kar nekaj vsebine za ta vlog. Tak da sem se odločila, da tu zaključim ta vlog. Da ga danes zmontiram in da ga čim prej naložim. Ker zdaj to traja že predolgo in sem čist padla iz ritma en na teden. Teda to ni ok, tako da moram se nazaj sestaviti pa začeti delati na tem in mogoče kakaj druge stvari dati stran, ki so me malo odpeljale od vsega. V glavnem, hvala vsem za oglede, hvala vsem za vse, tudi to, kar sem povedala že prej v vlogu, pojdite pogledati, če niste. V glavnem, to je to, zaključujem ta vlog in obljubim, da se vidimo kmalo, lepo se imejte in čau, čau!